Pozdravljeni vsi tisti, ki še niste na dopustu in spremljate naš program. Poletje nas razvaja še naprej z vsem, kar sodi zraven. Veliko je sonca, ki skrbi, da nas ne zebe, narava je iz dneva v dan lepša in bolj bujna in vse je tako, kot mora biti. Morda bi lahko bila kakšna nevihta manj, ampak zaenkrat kaj hujšega v naši okolici ni bilo. Naj tako tudi ostane. Nocoj si v novicah oglejte. Gradnja vrtca Najdi hojca v Litiji teče po načrtu. Končal se je festival delovskega filma Kamerad. Zasavski veterani vnovič na tradicionalnem pohodu s kuma na Triglav. O gradnji vrtca Najdi hojca v Litiji smo že večkrat poročali in razveseljivo je, da vse teče po terminskem planu. Tako bo, kot kaže, novi vrtec nared ob začetku novega šolskega leta, kar je nedvomno velik dosežek. Pred kratkim je bil porušen stari vrtec, ki je deloval več kot 50 let in pred novim je nastal velik prostor. Kaj bo na njem, smo vprašali litijskega župana Francija Rokavca in povedal je. Ja, po samem projektu je predviden, da večji del tega prostora postane park, ki bo zdaj v prvi fazi urejen kot zelenica. Bomo pa že tekom poletja pripravili povabilo za zbiranje idejnih rešitev, se pravi ene najbolj optimalne ureditve te površine, ker se mi zdi, da je na tem delu mesta še kako na mestu. Hkrati pa seveda potem tudi pristopili k, se pravi, nadaljnim aktivnostim v ali prihodnem letu. Zagotovo bodo razpisi v tem smislu marsikje lahko, rekel, dost na mestu, s katerim bi lahko tudi pridobili kakšna določena sredstva za ureditev teh površin. In se mi zdi, da je tukaj na tem mestu med šolo in pa muzejem, pa seveda vrtcem, še kako na mestu, da uredimo en, bi rekel, prepotrebne površine. Zelo pomembno se mi tudi zdi, da bo tudi tukaj, kot se pravi tudi na drugem delu, tam, kjer bo kolesarski poligon Pump Track, urejen takovani pitnik za vodo, kar se mi zdi, da je tudi zelo na mestu, da se na nek način tudi z tega vidika naredimo eno dopolnitev v sami infrastrukturi. Kamerad, prvi in edini festival delovskega filma v Sloveniji ter eden redkih v Evropi s tovrstno tematiko, je drugič odprl svoja vrata. Pred slavnostnim odprtjem je bilo na prizorišču živahno, za kar je med drugim poskrbela pihalna godba. Odprtja so se udeležili ministrica za kulturo, doktorica Asta Vrečko, veleposlanik Republike Češke v Sloveniji, njegova ekscelenca Juraj Čimel, župan občine Hrastnik Marko Funkel in številni drugi. Govornice in govorniki so si bili edini, da je ne glede na zaprtje industrijskih objektov potrebno ohranjati industrijsko dediščino in jo opremiti s kulturnimi vsebinami. Veleposlanik z Češke pa je izpostavil, da sodelovanje med državama sega v preteklost. Na Češkem predvsem z mojstrovinami Jožeta Plečnika, njihov režiser František Čap pa je uspešno ustvarjal v Sloveniji. Tudi ministrica za kulturo je poudarila regionalni razvoj na kulturnem področju, za nas pa je povzela. Nisem prvič v Hrastniku, sem pa prvič na filmskem festivalu. Lani žal nisem utegnila priti. Ta filmski festival je odlična priložnost na eni strani zato, ker seveda seznanja širše občinstvo, lokalno skupnost in pa tudi obiskovalce širom po Sloveniji z delovskimi problematikami, ki so še danes izjemno pereče, hkrati pa kaže v bistvu nek razvoj lokalne skupnosti kraja, kako živeti in uporabiti kulturno-industrijsko dediščino, ki danes ne služi več svojemu namenu. Kako pa vi gledate na
to razpršitev kulture po manjših krajih, manjših regijah? Razpršitev kulture in decentralizacija ravno preko dogajanja, preko v bistvu grajenja novih skupnosti, novih občinstev in pa vpetost skupaj z kulturo, širšo kulturo kraja, se mi zdi nujna, kajti to, da nekaj se ne dogaja v tako imenovanem centru, še seveda ne pomeni, da je zaradi tega na kakršnikoli način slabše. Kar pa moramo poskrbeti, Hrastnik tukaj ima seveda odlično možnost tudi z svojo železniško infrastrukturo, pa so seveda, da so stvari dostopne, povezane in lahko privabijo čim širše občinstvo. To se mi zdi zelo pomembno, kajti v bistvu ravno lokalna skupnost, lokalna kultura je tista, ki je temelj kulturne produkcije na nacionalni ravni. Ob zaključku odprtja festivala smo pred mikrofon povabili še gonilno silo festivala Nino Kauzar. Letos poteka že druga izvedba filmskega festivala Kamerad. Kaj ponuja? Ponuja pester filmski program. Na letošnji ediciji bomo predvajali 17 filmov, pa obilo spremljevalnega programa in otvoritve različnih razstav. Kakšne vrste filmi so to zvrsti? Verjetno so igrani, dokumentarni, še kaj? Tako je. Vsi filmi so z delavsko tematiko, razdelili smo jih pa v 4 sklope in sicer celovečerni filmi, retrospektiva, dokumentarni filmi in pa Država v fokusu, kjer letos predvajamo 3 češke filme. Kaj se točno dogaja? Okrogle mize, pogovori? Tako je. Danes je bila otvoritev festivala, smo imeli že prvo okroglo mizo na temo položaj žensk na trgu dela. Jutri nadaljujemo z naslednjo okroglo mizo, je Kam je izginil delavski razred in pa v soboto pa okrogla miza na temo kreativno delo in vrednost kreativnega dela. So pa spremljajoče tudi razstave. Kakšne so to? Tako, res je. Danes smo otvorili prvo razstavo in sicer v galeriji Machine House je razstava likovnih del otrok osnovne šole narodnega heroja Rajka na temo 200 let rudarjenja. Postavili smo tudi razstavo Plečnik in Praga, ki je v sklopu sodelovanja s Češko republiko, ki je letos država v fokusu. V soboto je pa razstava na temo delavstvo. Letos smo v bistvu prvič organizirali natečaj, fotografski natečaj na temo delavstvo in v bistvu razstava je že postavljena, v soboto je pa podelitev nagrad. V nedeljo so člani veteranskih organizacij vnovič odšli na tradicionalni pohod s Kuma na Triglav. Mi smo jih spremljali seveda na našem Kumu. Zbiranje se je pričelo ob 6:30 zjutraj, pričetek pohoda pa je bil ob 8:00. Prisotna je bila dobra volja in smeha ni manjkalo. Nekaj besed o samem pohodu je z nami delil Mirko Drnovšek. Lojzi Joratec je bil naš dober prijatelj in smo načrtovali skupno prvi pohod leta 2010. Je bil že bolan in se ni mogel pač udeležiti tega pohoda. Pršel je na Zasavsko Sveto Goro, znam, pršel je v Kovinsko kočo po kolesa, ker takrat so še vozili po njegovi, bi rekel, iniciativi, pobudi tudi s kolesi. Dva meseca po našem prihodu nazaj oziroma pohodu je Lojzi umrl in smo potem že naslednji pohod poimenovali po njem, tako da vedno se spominjamo enega dobrega pristnega prijatelja. Ekipa pohodnikov je vsa leta bolj kot ne ista. Koliko vas gre letos? Letos nas bo 15, s tem, da v teh 15 je šofer, ki nas spremlja, ki nam voz opremo in vse ostale stvari, ki jih potrebujemo na pohodu. Drugače pa ja, ekipa je, ogrodje je ista. No, v zadnjih 2-3 letih smo pa dobili 4 nove
pohodnike, tako da smo zelo veseli, da nadomestimo tiste, ko nam morajo ali pa nimajo časa ali kakorkoli že. Tako da jedro ekipe oziroma pohodnikov je tam vedno 13, 14, 15, kakor kjer let. To ste vedno vsi veterani vojne za Slovenijo? Ne, tukaj predstavljamo vse veteranske in domoljubne organizacije, od Severja do borcov in pa seveda tudi veterano vojno za Slovenijo. Kakšni izzivi vas pa letos čakajo? Ja, kar hudi, kakor zgleda. Prvič bo zna biti vročina, ne, saj dva dni še, kar dolge etape, tako da upamo, da bomo vse premostili lepo, tako kot vsak let 12-tič do zdaj. Ni bilo nobenih poškodb, ni bilo hudih zadev, tako da smo se vedno vrnili zdravi in čili nazaj. Pred pohodom je bila pred obeležjem kratka slovesnost, kjer je pohodnike in ostale nagovoril predsednik Združenja veteranov vojne za Slovenijo Božo Majcen. Zaželel jim je miren in uspešen pohod, med pohodnike pa so sprejeli tudi novega člana. Te dni v alžirskem Oranu potekajo sredozemske igre, kjer nastopa 3390 športnikov iz 26 držav v 24 športih. Slovenijo zastopa 138 športnic in športnikov v 23 športnih panogah. V slovenski reprezentanci so tudi štirje slovenski karateisti, med njimi Urša Haberl iz Trbovelj. Urša Haberl je na tatami v kategoriji do 50 kg stopila v nedeljo. Začela je odlično, po vrsti premagala Francozijo Bonard in Ciprčanko Kontu ter se uvrstila v polfinale. Tam jo je pričakala domačinka, ki je bila boljša z minimalno razliko 1-0. Sledila je borba za bronasto medaljo proti Španki Pinilio Sanchez. Španka je povedla s 3-1, Urši pa je uspel preobrat na 4-3 in medalja je bila oddaljena le še dobro minuto. A žal je nasprotnici uspelo izenačiti na 4-4 in zaradi prve dosežene točke je zmaga in tako bronasta medalja pripadla Španki. Urša pa se je morala zadovoljiti z odličnim, a za športnike zelo nehvaležnim 5. mestom. Pričele so se počitnice in da bi jih otroci preživeli čim bolj aktivno, razna društva tako po Zasavju kot tudi širše organizirajo razne delavnice. Tudi letos se bo tako ta mesec odvijal Urlaub na vasi pod okriljem kulturnega društva Potkom. Tokratna tema bo morje, 100 otrok pa se bo lahko udeležilo raznih delavnic, kjer bo vsak otrok našel nekaj zase. Po besedah vodje Mateje Kos so skoraj že vsa mesta zasedena, a udeleženci vseeno vabijo, da se jim pridružite na njihovi že tradicionalni igri, ki jo pripravljajo ob koncu Urlauba. No, če se tudi vi odpravljate na Urlaub ali na morje ali v hribe, vam želim, da aktivno izkoristite svoj čas, vsem skupaj pa želim miren večer. Nasvidenje do petka.